Ena lepa sončna sreda je pred nami in mi smo se odločili, da gremo danes kam? Na morje in tu s fičkotom. A mislite, da nam bo ratal? Jaz se že pošten veselim, sploh teh ovinkov, ki nas čakajo zdale. Pot smo začeli v Idriji, zdaj pa se peljemo že proti Postojni in vsakič, ko gremo po tej poti, ugotovimo, da ima Slovenija res kar ene par takih cest, ki so za tiste ta prave ljubitelje dobrih ovinkov. In mislim, da tudi fičko kar uživa med temi ovinki. Kaj praviš, Primož? Tudi, če ni najhitrejši, se da z njem lih tako ful dobro uživati. Pa isto veselje, kaj tako pričara na obraz pa ostavim tudi. No. Pa zdaj, ki si popravil bremze, se tudi jaz malo bolj počutam noter. Zdaj sem se že parkrat zalotil, da sem hotel kakšen b-roll posnetek narediti čez tole desno ogledalo. Ampak pičko ima samo levo ogledalo, tako da dejansko ima samo Primož pogled nazaj, jaz pa tukaj prazno gledam. Ampak imam pa vsaj lastno kontrolo nad klimo. A je tudi vas, ki se peljete tukaj naprej od Postojne mim razdrtega, kdaj zanimali, kako se prije do tele vetrnice tukaj? No, mene je zmeri in zdaj smo končno našli pot, pa se nismo mogli upreti, da se ostavimo. Morate, morate, pa ta stari, pa če za to cesto ne moreš, ni variante. Pa še en hiter postanek, tako da še naš fičo dobi malo za pit, pa da bo lahko brez problemov nadaljeval to pot. Si resetiral potovalni računalnik? Koliko vas sploh porabil ta lefičko? Jaz sem to enkrat računal, pa mislim, da je prišel tam 6-7 litrov. To pa kar v redu. To je zelo redu. Pa še eno stvar sem se zdaj spomnil, ker bo sigurno kdo od vas opazil. Varnostnih pasov nimamo, noben od naju ne nosi, noben ga pasu tukaj. Pa ne zaradi tega, da bi jih jaz odmontiral stran, ampak jih pač ni bilo že v štartu dve in je avto pet tako tudi homologiral. Pa itak, tako kot v starih časih, ne moramo brez tega, da bi se vmes malo ustavili, malo pomalcali, pa tudi fičko rabi kakšen počitek. Pa tukaj nas je spet Primož pripeljal na eno zanimivo točko, ki jaz prej še nisem bil in že tukaj zadi se v bistvu kar vidi morje dol. No pa za tiste, ki prvič gledate tale vloh oziroma ali pa kjerkoli vloh s fičko tam, tale fičko letnik 72, prva registracija mislim, da je bila leta 76. V moji lasti je že 5 let pred tem je bil kar en lep cajt v garaž zapakiran oziroma se ni nič premikal. Vožnja z njemu je res ful dobra, res se da uživati, brez kakšnih asistenčnih sistemov, tako da tukaj je res pač vse na vozniku. Ful je dober, ko sprožiš take dobre odzive od ljudi, cool, tudi ko objaviš karkoli, pač fičko je res tista prava avto, ko poživi mlade pa stare duše. Moja skrita želja je že od nekdaj bila, da bi imel enega Porschea. Do takrat bom pa jaz pridno vadil na fičetu, ker ima lih tak motor zade, pohon zade, pa v bistvu vsa čarovnija se zgodi tukaj noter. Barva teha fičeta je taka starinska, taka kremno bež barva in se mi zdi, da mu ful paše. Včasih rečem, da je taka komunistična, no. Dokupil sem pa še tale, nesrečen spoiler, pretlažen, ja, ker nekako mora biti na fičetu, ker kufor, pa če daš še kaj drugo, hor ful dobro paše. Notranjost je pa tudi taka ful preprosta, lepa barna kombinacija teha rjavega usna, tistih par gumbkov in to je praktično, vseeno, vse imaš neke skrivne lopute pol za zrak, pa tudi tempomat ima, oziroma tako sem haspe imenoval, tako da je ful lobe, res. Zdaj pa, ko Primož popije, fičo ima še kar, mislim, da kar dost benzina vse, ki smo prej tankali, tako da mislim, da danes sploh ne treba, bo treba danes še kaj tankati. Mahoče raj za zihar za nazaj. Okej, okay. Zdaj pa je čas, da se odpravimo tukaj dol. Pa eno stvar moram obvezno povedati še. Jaz sicer nisem tako star, da bi bil še s tiste generacije, ki so s takimi avti dejansko cele družine hodile na morje, moji starši so in kakor so oni men povedali, petčlanska družina, vsa roba za en teden morja, hrana, kako se to vse spravilo, fičko? Še zdaj mi ni jasno, res ne. Danes pa imamo eno prostorce, SUV-je, napol kombije. Pa še je treba kupiti kakšno montano za nasreho včasih. Tukaj so pa dejansko vse spravili v fičeta, šli, se po pot malo stavili za kakšen sendviček, tam kaj avto kuhal, pa so prišli na morje. Pa moja bilo včasih ful bel zakon. Ja.
Nekaj najlepšega, ko se prepeleš v Koper in je že takoj ti zvon po morju, po soli, tak res prav prijeten von, prav lepo je biti spet tukaj. Zdaj pa mislim, da je čas za kakšno kavico ali pa kakšno sladico in... Sladke, ja. Ja, se nisva ponosna na to, kam greva, ampak... Je priročno. Včasih je pa fajn. Sladoled imamo, zdaj pa gremo na eno tako malo bolj normalno točko, da si ga prvoščimo. Evo, lep razgled imamo. Sladoled tudi imamo, jaz ne moram več čakati, zdaj pa je čas, da tole pojemo v miru, pa uživamo v razgledu. Evo, sladoleda je zmanjkal, zdaj pa gremo proti Portorožu in če bova dost pogumna, se gremo mogoče s to vodo vršta, ampak jaz še nisem pripričan, ker toliko piha, da me že skozi zebe. Ampak bomo videli, se pustimo preseneti. Jaz to pa da mi je nov žal, ampak zdaj rima na avtocesto. No, ne na avtocesto, ampak na ta odsek, ga lahko gremo brez vinjete skozi predor. Da vidimo, do kakšne hitrosti bo pa šupičko. Verjetno me nič ne slište, ampak zanimivo. A luči si pržgal? Ja. Jaz sam upam, da bom kavček ostal gor, si ga dober prišlampo. Vidite, to je spela, prišli smo na obala, nič ni zakuhal, pa tudi da zdaj še kul ni, pa upam, da tudi nazaj ne bo. Ja, da ne bi bilo lih danes prvič. Tukaj zaključujemo današnji vlog, midva se poslavljava od vas. Če niste subscribali, dejte, pa se vidimo v naslednjem.